Srčna zgodba. Blagoslovi vodijo v raj. Prekletstva vodijo v pekel. Po kateri poti te vodi srce? Ali povedano drugače. Mož je sedel v polnem sadovnjaku in upal, da priteče mimo zajec. Da ga ulovi in poje. Zajca ni bilo, čeprav je upal v polnem sadovnjaku. Je umrl in upanje z njim. Blagoslovi vodijo v raj. Prekletstva vodijo v pekel. Hodite po modri poti.